Žabji kralj. V starih časih, ko se je človeku še vsaka želja izpolnila, je živel kralj, ki je imel same lepe hčerke. Najmlajša je bila tako lepa, da se je še sonce, ki je videlo že toliko sveta, začudilo, kadarkoli ji je pogledalo obraz. Nedaleč od kraljevega gradu se je razprostiral velik, temen gozd. Pod staro lipo je bil tolmun. Kadar je bilo posebno vroče, je odšla kraljična v gozd in sedla na rob hladnega tolmuna, in če ji je bilo dolgčas, je vzela zlato kroglo, jo metala kvišku in spet lovila. To je bila njena najljubša igra. Nekoč pa se je zgodilo, da kraljični zlata krogla ni padla nazaj v iztegnjeno ročico, ampak na tla in se je zakotalila naravnost v vodo. Kraljična je gledala za njo, krogla pa je izginila. Tolmun je bil globok, tako globok, da mu ni bilo videti dna. Tedaj je začela na vse pretege jokati in je čedalje bolj jokala in se ni mogla potolažiti. In ko je tako jokala, je zaslišala neki glas. Kaj pa ti je, kraljična? Saj tožiš tako, da bi se te kamen usmilil. Pogledala je okrog sebe. Od kod prihaja ta glas? In zagledala je žabo, ki je stegovala svojo debelo, grdo glavo iz vode. Ah, ti si, čofotalka stara, je rekla. Jokam zaradi zlate krogle, ki mi je po nesreči padla v tolmun. Tiho bodi in ne jokaj, je odgovorila žaba. Pomagala ti bom. A kaj mi daš, če ti prinesem igračko iz vode? Karkoli si želiš, draga žabica, je rekla kraljična. Dam ti svojo obleko, svoje bisere in dragulje, pa še zlato krono, ki jo imam na glavi. Žaba pa ji pravi: ne maram oblek, ne maram biserov, draguljev in zlate krone. Če pa me hočeš imeti tako rada, da se bom smela s teboj igrati, da bom smela za tvojo mizo sedeti, jesti iz tvojega zlatega krožnička, piti iz tvojega kozarčka in v tvoji posteljici spati. Če mi obljubiš vse to, se bom potopila v vodo in ti prinesla zlato kroglo iz nje. Rada, je obljubila kraljična. Vse ti obljubim, vse, kar želiš. Samo, če mi potegneš kroglo iz vode. Zase pa je pomislila:
Kaj blebleta ta žaba neumnica? Žaba je vendar v vodi doma, kvaka z drugimi žabami in ne more živeti kot mi. Ko je žaba slišala obljubo, je potopila glavo in se pogreznila v vodo. Čez hipec pa je spet priveslala kvišku. V ustih je držala kroglo in jo vrgla v travo. Kraljična je vrisnila od veselja, ko je spet zagledala svojo lepo igračko. Pobrala jo je in odhitela z njo. Čakaj, čakaj, no čakaj, je zaklicala žaba za njo. Nesi še mene, jaz ne morem tako hitro teči. Pa kaj je pomagalo, da je kvakala za njo, kar ji je grlo dalo? Morala je skočiti nazaj v tolmun, kajti kraljična je ni poslušala. Odhitela je domov in kmalu pozabila nanjo. Ko je naslednjega dne sedla s kraljem in vsemi dvorjani za mizo in jedla iz svojega zlatega krožnička, je nekaj prilezlo iz marmornih stopnic. Cop, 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 cop. In ko je prišlo do vrha, je potrkalo na vrata in zaklicalo: Kraljična najmlajša, kraljična najmlajša, vrata mi odpri. Kraljična je stekla pogledat, kdo je. Ko pa je zagledala žabo, je hitro zaloputnila vrata, spet sedla za mizo in kar strah jo je bilo. Kralj je videl, kako zelo ji bije srce in jo je vprašal: Hčerka moja, kaj pa se tako bojiš? Ali stoji kak velikan pred vrati in te hoče ugrabiti? O ne, ne, je odgovorila, saj ni velikan, samo ena grda, zelena žaba je. Kaj pa hoče od tebe? Oh, ljubi moj očka, ko sem sedela včeraj v gozdu pri tolmunu in se igrala, je padla v vodo moja zlata krogla. Ker sem tako zelo jokala, mi jo je prinesla žaba iz vode. Za plačilo sem ji obljubila, da bo moja tovarišica. Saj si nisem mogla misliti, da bo lahko prišla iz vode. Zdaj pa je zunaj in hoče k meni. Medtem pa je že drugič potrkalo in zaklicalo: Kraljičina najmlajša, vrata mi odpri. Mar ne veš, kaj včeraj pri tolmunu hladnem si obljubila mi? Kraljična najmlajša, vrata mi odpri. Kralj
reče: kar si obljubila, moraš tudi storiti. Pojdi in ji odpri. Kraljična je šla in odprla vrata, žaba pa je skočila noter, capljala za njo do njenega stola, sedla in kriknila: vzdigni me k sebi! Kraljična se je obotavljala, dokler ji ni kralj ukazal. Komaj pa je žaba na stolu je hotela na mizo, in ko je bila že na njej, je rekla: primakni bliže svoj zlati krožniček, da bova skupaj jedli. Kraljična je to storila, a videlo se ji je, da ne rada. Žaba je slastjo jedla, njej pa je skoraj vsak grižljaj obtičal v grlu. Navsezadnje je žaba rekla: pošteno sem se najedla in utrujena sem. Odnesi me v svojo sobico in odgrni svojo svileno posteljico, da bova spali. Kraljično so oblile solze, ker se je bala mrzle žabe, ki se je še dotakniti ni upala. Zdaj pa naj bi spala v njeni lepi, čisti posteljici. Kralj pa se je razjezil in dejal: nikdar ne smeš zaničevati tistega, ki ti je pomagal, ko si bila v stiski. Tedaj je kraljična z 2 prstoma prijela žabo, jo odnesla s seboj in jo posadila v kot. Ko pa je že ležala v postelji, je pricapljala žaba k njej in dejala: utrujena sem in rada bi zaspala, kakor ti. Vzdigni me k sebi, ali pa te grem zatožiti očetu. Kraljična pa se je tako razjezila, da je vzdignila žabo in jo z vso silo vrgla v steno. Kdaj bom vendar že imela mir, žaba, ti, nemarna žaba? Ko pa je žaba padla na tla, ni bila več žaba. Spremenila se je v kraljeviča z lepimi in prijaznimi očmi. Po kraljevi želji je postal njen ljubljeni prijatelj in mož in pripovedoval ji je, kako ga je neka hudobna čarovnica začarala in da ga nihče razen nje ne bi bil mogel rešiti iz tolmuna in da se bosta zjutraj odpeljala v njegovo kraljestvo. Nato sta zaspala. In ko jo je drugo jutro prebudilo sonce, se je pripeljal voz, v katerega je bilo vpreženih
8 belih konj. Imeli so bela nojeva peresa na glavi in vpreženi so bili v zlate verige. Zadaj v kočiji pa je stal služabnik mladega kralja, zvesti Henrik. Zvesti Henrik se je bil tako zelo razžalostil, ko se mu je njegov gospodar spremenil v žabo, da si je ovil 3 železne obroče okrog srca, da mu ne bi počilo od gorja in žalosti. Zdaj so morali odpeljati mladega kralja in njegovo ženo v novo kraljestvo. Zvesti Henrik jo je dvignil na voz, sam pa se je spet postavil zadaj in srce mu je od radosti prikipevalo, ker je bilo spet osvobojeno. Ko so se vozili del poti, je kraljevic zaslišal, da je za njegovim hrbtom nekaj počilo, kot da bi se nekaj zlomilo. Obrnil se je in zaklical: Henrik, voz ti poka! Ne, gospod, to ni voz, to je le obroč srca, ki je pokalo od gorja, ko v tolmunu ste utonili in se v žabo spremenili. Spotoma je še enkrat in še enkrat počilo in kraljevič je vselej pomislil, da se lomi voz. A ne, bili so obroči, ki so zvestemu Henriku padali srca, ker je bil njegov gospodar spet rešen in srečen. In vsi so srečno živeli do konca svojih